Pokrajinski muzej Kočevje je z dvema bližnjima dediščinskima ustanovama predstavil projekt Muzejska trojka. Gre za sodelovanje z Rokodelskim centrom Ribnica in javnim zavodom Trubarjevi kraji. Podrobneje o projektu pa v prispevku. Letošnji mednarodni muzejski dan je pomemben na več področjih. Tudi tri muzejske ustanove na območju od Barja do Kolpe smo se dogovorili za skupno sodelovanje, za tako imenovano muzejsko trojko, in sicer javni zavod Trubarjevi kraji, Rokodelski center Ribnica in pa Pokrajinski muzej Kočevje. In sicer smo naredili eno zloženko, s katero promoviramo skupno muzejsko stopnico, da si obiskovalci tega območja lahko ogledajo z isto stopnico več muzejev, ki so nekako osnova, da potem raziskujejo še lokalno okolje. Kakšno bo zdaj sodelovanje, recimo naprej, v naslednjih letih tudi? Sodelovanja so različna, bodi si glede zbiranja gradiva, preučevanja gradiva, sodelovanja pri različnih medinstitucionalnih razstavah in podobno. Konkretno, kaj recimo to pomeni za nekoga, ki bi si želel ogledati katerega od muzejev? To pomeni, da v eni od treh ustanov kupi to skupno vstopnico, dobi zdraven zloženko in v roku enega leta od nakupa lahko obišče te tri ustanove. To pomeni, ni nujno vse v istem dnevu, obisk je na ta način tudi cenovno ugodnejši, kot če bi kupovali vstopnice za vsako ustanovo posebej. Odkot izhaja to ime Muzejska trojka? Videli smo, da gre tudi za malo simbolike. Kar nekaj časa smo iskali ime in potem prva taka ideja se je nekako obdržala do konca. Ime spominja na kulinariko, torej v trojki, v jedi so različne sestavine, tri glavne, ampak tiste začimbe pa dajo okus, in tukaj smo tri muzejske ustanove, ki smo si v marsičem podobne, ampak vsaka pa ima svoje posebnosti.